Usposabljanja na simulatorju sem se udeležil, da lahko na varen način preizkusim realne situacije na nujni vožnji in s tem postanem boljši voznik. Videl sem malo zdaj, kako poteka tale vidik voznika, intervencijskega, na kaj mora vse paziti. Tudi, da jim ni lahko, da jim je treba v bistvu malo jih razumeti. Kot voznik vozila, ko me dohiteva intervencijsko vozilo, se bom v primernem mestu čim hitreje umaknil, naredil prosto pot. Poskušamo voznikom intervencijskih vozil, kadar so na nujni vožnji, omogočiti čim hitrejši prehod. Posebej pozorni bodimo v križiščih, ko se leta bližajo, morda so prevozila rdečo luč. Kljub temu, da imamo mi zeleno luč na našem semaforju, odstopimo prednost vozniku na intervencijski vožnji. Modra luč in sirena pri ljudeh sproži različne odzive. Najslabša reakcija je, da začnete zavirati. Pomembno je, da ostanete zbrani, nadaljujete z vožnjo, na primernem mestu pa se umaknete in nas pustite naprej. Pešci, ko zaslišite sireno, bodite še posebej pozorni, saj vas še težje opazimo v prometu. Na drugačen način zdaj gledam voznika intervencijskega vozila, razumem, pod kakšnim stresom je, tako da še bolj mu skušati pomagati, da ni pač en navaden udeleženec v prometu. Vozniki intervencijskih vozil imamo pred sabo le eno: kako čim prej, čim bolj varno priti na cilj in kako pri tem ne ogrožati drugih, niti ogrožati sebe.